standard macroeconomic policies, the easy fix of stimulating demand through fiscal and monetary policies, in most countries, the game is over. These policies can no longer be used. And the upshot is that the only thing that's left is structural reform. Mi smo vstopili v krizo z izredno pregretim gospodarstvom, zato je bil tudi padec potem tako močan, ker je bila rast izjemno hitra v letih pred krizo. Ta rast je temeljila na fiskalni ekspanziji, ki je povzročila davčna reforma 2006 z znižanjem davčnih stopenj, potem pa na kreditni ekspanziji, ki je pač omogočila lahka dostopnost kreditov. Ta ekspanzija kreditna je imela dve pomembni negativni posledici. To je bila prezadolženost podjetij vezano na notranje odkupe in pa prezadolženost finančnih holdingov vezana na zelo nizko ceno kreditov. Problem teh kreditov ni bil samo, da so bili zelo poceni, bili so v bistvu kratkoročni in s kratkoročnimi krediti so podjetja ali notranje odkupe ali finančni holdingi svojo širitev financirali v bistvu dolgoročne projekte. Tako da so se potem znašli v pasti, v kateri se pretežno vsaj nekateri še sedaj nahajajo. The banking systems are still exposed. The asset prices are still very high. The savings rates in countries like the US are still very low. The trade imbalances are still big. So the imbalances that were there are still there. And the basic idea, where do these crises come from? The answer is you start off with some good news, whether the transition economy in Slovenia or new innovations or whatever, you start off with some good news. The good news leads people to be optimistic. The banks are prepared to lend them the money. As the money flows out, the asset prices go up, the economy strengthens, and what would be called rational exuberance gradually turns into irrational exuberance. And at the end, you have a big bust, and then you have to live through the consequences of that bust. If the interest rates are very, very low, it encourages zombie companies to stay alive. It encourages zombie banks to stay alive. And the very nature of the zombie is he drags the living down into the grave with him. Inflacija je mogoče ena od rešitev velike zadolženosti. Druga so namreč verjetni bankroti oziroma bi lahko rekli prisilne poravnave, bolje, če drugače se najbrž te veliki dolgovi ne dajo odpraviti. Krediti so rasli po 30%, depoziti praktično niso rasli. Razmerje med krediti in depoziti, ki je bilo leta 2005 je naraslo na 1,6 in iz tega pravzaprav zelo težko gremo. If it appears that there are bad assets, that reality has got to be brought right up front and dealt with. And if in response banks need to be recapitalized, then they should be recapitalized. Reducing public ownership would not only attract more FDI to Slovenia and enhance productivity, but would also deliver other benefits in the form of enhanced corporate governance, increased product market competition, and yield favorable benefits as far as the development of the capital market is concerned. Foreign-owned companies perform better than domestically owned ones according to different criteria such as the growth of assets, sales, exports, value added and employment. Če gremo zdaj naprej s tujimi investicijami, seveda se bo delež povečal. Samo če gremo do neskončnosti, potem v Sloveniji ali pa v vseh teh deželah ostanemo samo še delovna sila. Delovna sila pa prav veliko oblasti v sodobnem svetu nima. Mi smo prepričani in tudi ne nazadnje kot dodatek morda momentu, ki ga je omenil dr. Mencinger, da ne bi ostali samo delovna sila. Menimo, da je tudi skozi naslov lastninjenja državnih deležev v podjetjih, pomembnih podjetjih, navkljub slabi izkušnji morda z Novo kreditno banko Maribor potrebno zagotoviti ustrezne pogoje, pod katerimi bi tudi državljani Republike Slovenije lahko v takšno
takšni odprodaji oziroma odkupu deležev pomembno sodelovali, posebej, ko gre za podjetja, ki so pomembna tudi z že omenjenih nenazadnje strateških vidikov, recimo, ko govorimo o energetiki, o resursih virov, o bančnem sistemu in podobno. Skratka, menimo, da tukaj pozitivni zgledi in ureditev tega področja lahko prinese tudi tovrstne učinke. Agendo strukturnih reform imamo v Sloveniji približno že vsaj 10 let. Vsaj 2 vladi ste že začeli svoj mandat tako, da ste rekli, da boste naredili strukturne reforme. Priporočila, ocene, ki jih dobivamo od mednarodnih inštitucij, so pa praktično ves čas enaka. In enaka so ne zaradi tega, ker te inštitucije izhajajo z neke ideologije, ki je rigidna in se ne spreminja, ampak zaradi tega, ker se ta priporočila dejansko niso bila implementirana, razen v nekaterih posameznih področjih, do neke mere. Nobene resne spremembe lastninskih razmerij ni bilo, se pravi, državna lastnina je še vedno zelo pomembna, neposredno ali pa posredno, in seveda, kot vemo, vsaj že od Marksa naprej, so lastniška razmerja tista, ki determinirajo družbeno nadstavbo tudi, in če pogledate, kaj se dogaja v pravosodnem sistemu na področju regulacije gospodarstva, na področju neodvisnosti regulatorjev, potem boste razumeli, kaj je Marks s tem mislil. Imamo še vedno situacijo prepogosto, ko je predsednik ali pa član uprave v družbi A na mesto predsednika ali člana nadzornega sveta v družbi B in obratno, ker seveda ima tudi pomembne problematične učinke z naslova avtonomnega delovanja in neodvisnosti. Če imamo v fiskalnem svetu profesorja, ki je tretjinski solastnik zasebnega podjetja skupaj s finančnim ministrom, potem je najbrž jasno, da ta fiskalni svet ni neodvisen. Jaz vam zagotavljam, gospod Šuštaršič, da Mencinger ni od mene čisto nič odvisen, niti jaz od njega, tako da tukaj kakšnega razmerja odvisnosti ni. Jaz iz tega inštituta izstopam, vendar morajo seveda pristati člani na ta izstop, seveda mora biti čim manj boleč in tako naprej. Marsikaj, kot je bilo danes že rečeno, poznamo, vemo, pa včasih nočemo vedeti. Marsikaj v tem poročilu je tudi takega, kar smo sami sugerirali, da se v poročilu napiše, ker nam je tako pasalo. Marsikaj je seveda tudi takšnega, na kar smo bili upozorjeni tudi že z mnogih drugih koncev, pa se vendarle nekaterih stvari nismo lotili. Tudi če bi imeli gospodarsko rast na ravni normale, ne bi uspeli sfinancirati z obstoječimi davki vseh izdatkov, ki jih danes financiramo iz javnih financ. Ali smo pripravljeni povečati davke in financirati sedanji obseg izdatkov, vključno z vsemi pravicami, ki jih imamo, ali smo pripravljeni obdržati sedanji obseg davkov in del bremen za financiranje pravic preložiti na zasebne žepe. Ko smo vsi bogati, lahko vsi malo bolj zategnemo pas. Ko imaš pa en velik segment ljudi, ki so na robu revščine, pa celo pod njo, sredi Evrope, če pogledate vzhodno Evropo, je ogromno revščine, potem pa seveda ta priporočila so lahko zelo destabilizirajoča, kot je tudi Egipt in Bližnji vzhod pokazal. The fact that the second biggest bank in Slovenia, the NKBM, intends to carry out an initial public offering on the Warsaw Stock Exchange in the second quarter of this year is probably another confirmation that the stock market is really underdeveloped and that firms in Slovenia improve difficulties to raising fresh capital on this market. V Republiki Sloveniji oziroma na Ljubljanski borzi na organiziranem trgu žal nimamo normalnih razmer in je moč seveda dnevno spremljati manipulacije in škodo, ki se s tem dogaja, tako pri vprašanju zniževanja vrednosti podjetij in tega, da postajajo lahko z tega naslova tudi lahke tarče, predvsem zdaj ocenjujemo, da se bližamo takšnemu obdobju in tem razmeram, kakor tudi na drugi strani seveda drugačnih vrednoten cenitev, ki so lahko precenjena višja in je to potem vezano na zavarovanje posojil in podobno, kar je imel tudi, kot smo imeli priložnost videti,
precej slabe učinke na razmere, s katerimi se soočamo. Menimo, da je tisto, kar je v pristojnosti vlade, eden od pomembnih momentov, pa ni vključen v poročilo, bi želel opozoriti na njega, posebna vloga kliniško-depotne družbe, ki je zasebna delniška družba, pa vendarle ima državno koncesijo in po naši oceni na tem področju ne opravlja tistega, kar bi morala, hkrati pa seveda prinaša njeno delovanje, ki je zakonom predpisano, stroške tako tistim delničarjem, ki so popolnoma neaktivni, kakor tudi tistim, ki so aktivni. Mi menimo, da na eni strani seveda je treba tudi z vidika aktivnih delničarjev skozi zakonodajo stimulirati trgovanje, s tem tudi pretok sredstev na kapitalskem trgu, morda skozi posebne pokojninske račune, ki bi omogočali tudi to, da se vendarle v okviru varčevanja tudi skozi kapitalski trg ne obdavčuje tistih sprememb v lastništvu v delniških družbah, ki se reinvestirajo. Skratka, v primeru reinvestiranja sredstev nazaj na kapitalskem trgu bi vsaj v okviru varčevanja v kontekstu pokojnin, morda tudi kakšnih drugih, želeli videti takšno rešitev. Menimo, da bi imela z več plati zelo koristne učinke. I would like to say that in our OECD report that was just released, there is a strong focus on corporate governance and how corporate governance can improve macroeconomic outcomes and in particular rise productivity. So we have numerous recommendations that would, in our view, improve the situation in Slovenia. And one of them, which we think is important, is that the authorities should work toward protecting minority shareholders' rights. We think that these rights should not only be protected but also enhanced. We view it as an important driver of better corporate governance and the development of the stock market in Slovenia, and therefore we recommend the authorities to also use this lever in order to improve economic performance. There are also other recommendations that we think are important, but protecting minority shareholders' rights is one of them. Mi smo že v samem procesu nastajanja posredovali predstavnikom OECD-ja tiste informacije, ki so se nam na tem področju zdele problematične in relevantne, in te so v primerni meri povzete. Žal moram ugotoviti, da na prvem mestu kot zagotavljanje pravic in interesov malih delničarjev, tisto, kar bi naj bilo v akcijskem planu sprememb na področju korporacijskega upravljanja in ga je sprejela vlada, torej na prvem mestu je tudi zaščita pravic in interesov malih delničarjev, doslej še ni bilo realizirano v tisti meri, kot sicer so bila dana tudi zagotovila pristojnega ministra takratnega. Upamo, da bo vendarle še v tem mandatu zdaj z ministrico Radičevo, ki je v precejšnjem delu kompetentna oziroma pristojna za tako zakon o gospodarskih družbah kot zakon o prevzemih, to vendarle moč realizirati, ne z željo, da bi nenehno spreminjali zakonodajo, pač pa v tistih točkah, ki so več kot očitno problematične, tako z vidika manjšinskih delničarjev, kar ima seveda po naši oceni pomembne posledice, tako z vidika tujih investicij, predvsem tujih individualnih investitorjev, kakor tudi domačih investitorjev. Mi smo zelo konkretne predloge posredovali že zadnjih 5 let, pravzaprav konstantno na pristojna ministrstva, tako za gospodarstvo kot finance, pa žal doslej niso bile stvari vsaj ne v tisti meri, kot bi bilo to primerno implementirane v našo zakonodajo.